Rad te imam, dedek. Medvedek in njegov dedek sta se sprehajala ob reki. Nenadoma je medvedek v vodi zagledal ribo. Hitro, dedek, je zaklical. Skočil je v reko, spretno ujel ribo in jo ponosno pokazal dedku. Dedek se je nasmehnil. Zelo si hiter, medvedek, je rekel. Tudi jaz sem bil včasih tako hiter. Lenobno je prekoračil reko in se nato obrnil k svojemu vnuku. Prej so bile moje noge tako močne in urne kot tvoje, je dodal. Toda zdaj znam spretneje priti do hrane. Kako, dedek? Je vprašal medvedek. Torej, je odvrnil dedek in se postavil na nekaj kamnov, ki so štrleli iz vode. Poznam posebno zvijačo. Čakam tukaj pri brzicah, je tiho rekel dedek in se ni premaknil. Potrpežljiv sem in čakam, dokler ribe ne skočijo iz vode naravnost v moj gobec. Je osuplo rekel medvedek. Dedek, kako si pameten, obožujem te. V tistem trenutku je preletel orel. Skrili se je dotaknil medvedkovega kožuha. Njegovi ostri kremplji so bili povsem blizu. Medvedek je prestrašen splezal na drevo. Dedek se je nasmehnil. Včasih sem tudi sam znal tako plezati kot ti, je rekel. Moje sprednje šape so bile močne, toda danes mi ni treba bežati pred orli. Res ne? Je vprašal medvedek. Zakaj ne? Torej, zdaj pač nisem več tako negotov. Ko se je orel vrnil in se jima spet približal, je začel dedek svojim globokim, močnim glasom brundati in rjoveti. Orel je hitro odletel in izginil za gorami. Je rekel medvedek. Dedek, kako si pogumen, obožujem te. Šla sta naprej, dokler nista prispela do brežine, kjer je bila zemlja mehka in rahla. Poglej, dedek, je zaklical medvedek. Lahko si izkopljem res veliko luknjo
za zimski brlog. Medvedek je začel kopati. Dedek se je namuznil. Včasih sem tudi jaz znal tako kopati kot ti, je nazadnje zavzdihnil. Imel sem res ostre kremplje, vendar zdaj vem, kako najti še veliko boljši brlog. Res, dedek? Je začudeno vprašal medvedek. Kako? Torej, je rekel dedek, zdaj imam več izkušenj. Poiščem votlo drevo. Medvedka je vodil naprej skozi gozd. Pridi, je zaklical in pripeljal medvedka do ogromnega drevesa. V deblu mogočnega drevesa je bila prijetna in udobna luknja. Dedek, kako veliko veš, je rekel medvedek občudujoče. Obožujem te. In potem je navzgor pogledal dedka. Ali bom tudi jaz zdaj tako pameten, pogumen in izkušen kot ti? Prav gotovo, je odgovoril dedek. Ali naj te vsega naučim? Medvedek je pokimal. Zato ga je dedek peljal k brzicam in mu pokazal, kako lahko z lahkoto ujame ribo. In kako lahko prestraši ptiče. Medvedek se je hitro učil. Kmalu so začele padati mehke, puhaste snežinke. Zdaj morava najti samo še votlo drevo, ki bo dovolj veliko za oba, je rekel dedek. In medvedku je pokazal, kako naj izbere pravo drevo. V drevesnem brlogu se je medvedek tesno stisnil k svojemu dedku. Rad te imam, dedek, je veselo zaklical medvedek. Dedek mu je skuštral kožuh. Tudi jaz te imam rad, medvedek, je rekel dedek.